Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni. Pred 81 leti se je na večer svetega Miklavža pri Grafenauerjevih rodil sedmi otrok. Dali so mu ime Niko in gospod Niko Grafenauer, tako kot njegov soimenjak, že mnogo desetletij zbiral številnih pesmi, intelektualnih tekstov, prevodov, razmišljanj, svojih argumentov, entuzijazmom, energijo, prav tako kot njegov soimenjak, polni našo obdaruje širšo javnost. Z velikim spoštovanjem je Tina Kozin zbrala njegove spomine v knjigi Plasti odzidanih daljav. Draga Tina, ko sem brala knjigo, se mi je zdelo, da nas temi spomini vrnete v nek drug čas, nek divji čas, ko se je živelo drugače kot danes. In mislim, da bi o Niku Grafenauerju lahko posneli en tak dober televizijski film. Ste tudi vi, ko ste se dve leti družili z Nikom, dobili ta občutek, ta vtis? V bistvu sem ta vtis dobila že, ko sta mi Mitja in Urban v brisih opisala njegovo življenjsko zgodbo. V bistvu gre za zgodbo, za nadaljevanko, za film je najbrž preveč. Ampak to me je nekako tudi prepričalo, da sem se sploh lotila tega podviga. No, malo je pripomoglo tudi dejstvo, da je Urban obljubil, da mi bo pomagal pri srečevanjih z Nikom. Pa to, da smo nekako se odločili, da bomo naredili osebno knjigo, ne knjigo o njegovi pač poetiki umetniški, ker tega je že sam napisal dovolj. Ja, je pa to definitivno popolnoma drug čas, drugi čas sploh. Zame do neke mere še razumljivi, do neke mere težko predstavljivi, za mlajše pa verjetno težko ulovljivi, bom rekla, ker to je bil popolnoma drug odnos do literature, drugačno družbeno vzdušje, tu se sprehodimo nekako od druge svetovne vojne do skozi socializem, seveda skozi cenzure, in tak in drugačen nadzor kulture, umetnosti, intelektualcev, pa potem do osamosvojitve in do današnjega, rekla, kapitalističnega časa. To so res tako zelo raznolika obdobja, da je že to za eno življenje, mislim, da več kot preveč, ampak Niko je temu dodal še svoj oseben pečat. Tako zelo večplastno življenje ima gospod Niko Grafenauer. Tak je tudi naslov knjige, Plasti odzidanih daljav. Zakaj ravno ta naslov? Ta naslov je v bistvu vers iz, mislim, da prvega soneta iz cikla Tetragram, ki je nastal, mislim, da je cikl to štirih sonetov, ki je nastal v spomin Dušanu Pirjevcu. Dušan Pirjevec je ena izmed oseb, ki so Nika Grafenauerja, kot to že sam tudi večkrat v knjigi pove, najgloblje zaznamovale. Profesor je bil njegov. Tudi profesor je bil njegov, postal tudi prijatelj, v bistvu je bil formativen za Nika. No, ampak vers se mi je zdel primeren iz več razlogov. Po eni strani gre za diskurs, ki je tipično Grafenauerjev. Po drugi strani je vračanje v spomine, nekako razkrivanje teh plasti daljav, ki smo jih bodi si zazidali sami, bodi si so se zakrile iz takih ali drugačnih razlogov. No, pri Niku Grafenauerju gre pa še pač tu za neko posebno osebnostno lastnost, zaradi katere mi je verjetno precej blizu in mi je tudi zelo razumljiva. To je pa ta, da se je pripravljen razkriti samo do določene mere. Celo samemu sebi, verjetno. In zato je že vsak ta spomin za nas toliko večja daljava, kajti kolikor pripoveduje o tem, je to bolj kot ne obris, so stvari, ki jih je pripravljen povedati po desetkrat in so stvari, ki
jih ni pripravljen niti nakazati in jih nikoli ne bo pripravljen nam odkriti. Nas spomin pravzaprav selekcionira, ne? Priredi. Spomin vedno selekcionira, tako da tudi, če bi govoril zdaj le kdorkoli iz sebe, mislim, da je to že v precejšnji meri avtofikcija, na zadnje je to vgrajena naša, naše videnje nečesa, ki je lahko z oči nekega drugega posameznika popolnoma drugačno in kot vemo, spomin sam na sebi že tako ali tako potvarja dejstva. Je zato verjetno še težje pisati knjigo spominov 80-letnika? V bistvu, kaj pa vem? Če sprejmeš ta dejstva, da bo povedal samo to, kar želi povedati, ni tako težko, ampak pri Niku Grafa Navarju se je pokazalo, da želi povedati res zelo, zelo malo, hkrati pa želi imeti dobro knjigo. Ampak so pa v knjigi veliko o njemu povedali tudi njegovi prijatelji in v uvodu tudi njegova starejša sestra Sonja. Moram priznati, da me je ta uvod ganil, kljub temu, da sem poznala Nikovo življenjsko usodo, zgodbo, da je v zgodnem otroštvu en teden po svojem rojstvu izgubil matero, da mu je 2 leti kasneje umrl oče. To je verjetno njega kot osebnost močno zaznamovalo. Kako pa je to zaznamovalo, to težko otroštvo, njegovo poezijo, njegovo delo? Ja, nedvomno zelo. Zdaj najprej bi samo rekla, da Sonino pismo z začetka knjige je, gospa Sonja je že pokojna, že nekaj časa. Leta 2004 je zapisala to pismo, če se prav spomnim, ne? Zelo verjetno, sama se tega ne spomnim, ampak ja, napisala ga je v bistvu 2016. Napisala ga je v domu za ostarele. In napisala ga je takrat, ko je šel Niko na operacijo, ki se je zelo bal. Ona je kmalo zatem tudi preminila. Tako da, ja, ampak zdaj moram odgovoriti na vprašanje. To otroštvo ga je absolutno zaznamovalo, tako vedensko kot v poetološkem smislu. Ti otroci so odraščali bolj kot ne kot samorastniki. Nekaj časa so tudi stradali med vojno, tako da manko že samo materinske ljubezni, mislim, da otroka zelo zaznamuje, manko obeh staršev pa verjetno pusti neizbrisen pečat. Zdaj, če sem malo bolj konkretna, kot pravi Niko sam, je posledica tega nedobljenega otroštva, bom rekla, biti neizgubljenega, kajti pri 2 letih težko govorimo že o kakšnem resnem otroštvu. Skratka, tega nedobljenega otroštva se je pokazala v njegovem pisanju poezije za otroke, kjer pravi, da je živel to, česar mu nikoli ni bilo dano živeti. Sam pove, da se mamina odsotnost poznaje kaže v njegovem odnosu do žensk. In pa seveda ves ta, tudi ta zaprtost vase, to samorastništvo, ta potreba po eni strani po pozornosti, po drugi izrazita odmaknjenost od drugih, ta samostojnost in glasnost hkrati, po drugi strani pa ranljivost, to je seveda vse posledica tega, ampak o tem bi moral kaj več povedati, kakšen psihoanalitik, ne jaz sama. Mami se večkrat pokloni tudi v poeziji. Ja. A ste zada prebereva eno izmed njegovih pesmi, mogoče mama, mogoče epitaf Frančiški? Lahko epitaf, ki visi tudi okverjen na steni v njegovi sobi na Joštu, ker preživi veliko časa. Ne bom zdaj verjetno tega prebrala tako, kot bi prebral Niko, ampak tako nekako za vtis. Epitaf Frančiški G. Čakalnica samote, listnata rja zraka, jesen, križ sencov usodi,
se nagiba, kamen in rože, v temnodušni zemlji pod njimi kost in kost. Je milost biti zakopana z živimi celicami smrti v nas. Polno prgišče, sprhneli z Bogom v roki brez zamaha. Slovo, ki traja s prividom stegneno od mrtvih k živim, ne jemlje in ne vrača pripadnosti. Kdo sva v nadaljevanju, ki je odvrnjeno od naju? V belem prelivu dneva sije mraz. Nebo, vzpon k lahkemu, sveto nebo nad črno posteljo, skopano v čas med nama. Spiš v moji budnosti, razžrta od kristalov, zloga v teme, nikoli videna, nikdar imenovana, v drugem in istem venomer ob enem. Veliko hrepenenje po tej ljubezni, ne? Tudi, ja. Lahko rečemo, da je tudi 5&5 nastal iz te potrebe po tem neizživetem otroštvu. Zagotovo, to pač Niko tudi sam pove v knjigi, tako da mogoče bodo to bralci raje prebrali, ker je kar taka simpatična zgodbica, ampak ja, zagotovo pravi, da je tudi tega otroka v sebi ves čas gojil. Pri 21-ih, ne, je že napisal to te pesmi, to zbirko pesmi. 5&5. Ja, ko je imel angino. Tako. Ko je bil sam, v bistvu. Tudi v knjigi Nika spremljamo od otroških let. Dobila sem občutek, da je tisto morda pristno ljubezen ali pa občutek, da nekam pripada doživel, ko sta se starejšo sestro Sonjo preselila v Dvorsko vas, v malo vasico pri Velikih Laščah. Tam ga je družina Kajžerevih pravzaprav posvojila. Oba pravzaprav. Tja se je Niko tudi potem, mislim, da kar vse življenje vračal. Sonja mu je bila seveda kot mama, tudi druga sestra, starejša Nada. Ampak ja, tu je dobil nekako predstavo o tem, kaj pomeni živeti v družini. Je bilo pa to njegovo otroštvo res zelo, zelo razgibano, kajti tudi v tej dvorski vasi nista bila prav dolgo, ker je Sonja, ki je bila učiteljica, odšla na študij slavistike. Niko je potem odšel že takoj k stricu na Trstenik, od tam potem pobegnil k babici. Babica ga je potem odpeljala v dom, potem se je, ker pač niso mogli skrbeti za vse grafe Navarjeve otroke in ker se je pač Niko moral šolati. No, tam v domu, najprej v domu Malče Beličeve, potem v Dico, v domu Ivana Cankarja, tu je potem prišlo kar težavno pubertetniško obdobje, ko sta pač sestri ugotovili, da se ne bo išlo dobro, če ga ne vzameta spet k sebi in tako je potem odšel Sonjo v Cerknico, kjer se je pa nekako spet našel. Velikokrat se je v bistvu počutil kot tujec, ne? Da to je v bistvu tudi, kot zase pravi, vedensko neprilagojen. Ja, tako se imenuje. Ja. Jaz, seveda, ne, on je imel popolnoma drugačno otroštvo, verjetno od večine otrok, ki so ga obdajali, razen morda tam v domu. Hkrati je imel to svojo verjetno izrazito senzibilnost. Izredno rad je imel že od nekdaj leposlovje, kar verjetno za problematične ali otroke ostale, ki so bili v teh domovih, nekako ni bilo značilno. Tako da nikjer se verjetno ni mogel povsem vklopiti. Ampak kolikor sem prebrala, neizmerno rad pa je preživljal svoj čas v knjižnicah. Kako so ga že imenovali? Šolski Niko. Šolski Niko, tako v cerkvici. Ampak moramo reči, da če se Niko ne bi skozi življenje toliko, bom rekla, moral boriti, verjetno to ne bi pripeljalo do te njegove plodovite ustvarjalne poti. Ne nazadnje je, kot zapiše sestra Sonja, največ doseljo izmed 7 otrok,
veliko urednikoval, velik pečat je pustil tudi v literaturi in tudi ne nazadnje pri osamosvojitvi Slovenije. Lahko na kratko, vem, da bi lahko to potem razmišljali in razpravljali 4 dni, poveva, kaj vse je Niko, tiste glavne mejnike njegove poklicne poti. Ja, to bi res lahko govorili spet v nedogled. Jaz bi rekla, da je pač brez Nika Grafenauerja bi bil celoten slovenski prostor popolnoma drugačen. Niti ne samo literarni, ne, ampak prav intelektualni, družbeni, njegov pečat v tem pogledu zagotovo neizbrisen. Ne. Ker tako kot je on strastno dihal za kulturo in za umetnost, mislim, celega sebe je dal v to, takega človeka verjetno danes mislim, da ga ne najdemo. No. Tudi ta njegov eros življenjski, mislim, to je danes domala nepredstavljivo. Ne. Dobro, bil je pač urednik na mladinski knjigi, predtem je bil že svobodnjak, ampak je delal tako v uredništvu, tribune, sodeloval je s problemi, mislim, ni da ni zdaj... Lahko naštevalo vse literarne revije, kjer je sodeloval. Tako, ampak kar sem hotela povedati, recimo on je že na njegovo pobudo je že nastalo na samom učiteljišču, šolsko glasilo Preliv se je takrat imenovala in na današnji Ledini to še zmeraj glasilo izhaja pod drugim imenom, to je zdaj Mladika. Ampak recimo ne samo na področju založništva, kjer je Nova revija, kot vemo, delovala na področju naše revialistike, ampak recimo on je že kot urednik nasledil je Kristino Brenkovo, ki je zaslužna za to, da smo Slovenci dobili svojo izvirno slikanico in se z njo proslavili v tujini, ampak Niko je ta njen, recimo, to njeno dediščino res z vsem srcem in z vso profesionalnostjo gojil, on je ob sebi načrtno na to zbiral ilustratorje, se posvečal tej ilustraciji, tako da res ni samo za samo leposlovje, ampak tudi za ilustracijo ogromno naredil. Zdaj, Nova revija in Čas osamosvojitve, o tem verjetno največ vemo in je bilo ogromno napisanega, ne? Ampak kot lepo pove tudi recimo Brane Senegačnik, ki ga je nasledil, ne? Niko, to je v bistvu... To je pač kategorija zase ali sui generis, kot ga poimenuje Boris A. Novak. Zdaj, to je v času, ki ga imamo zdaj na razpolago, res, to je preobsežno vprašanje. No. Morda samo poveva, kako ga Brane Senegačnik opiše kot urednika. Meni osebno, ker tudi samo urednikujem, se je to zdelo zelo zanimivo. Lahko preberam. Ja, ja. No, o njem so, morda, da pač jih omenim, pisali še v tej knjigi gospod Boris A. Novak, gospod Milček Komel, gospod Dejan Komel, seveda gospa Marjanca Mihelič in pa Marjan Tomšič. Mislim, da nisem nikogar pozabila. Hvaležna sem jim za to in izbrali smo jih pač s nekim posebnim namenom. Lahko bi sestavili knjigo samo iz pogledov drugih, ampak to seveda ne bi bilo to in tudi prav je, da Niko dobi svojo besedo. Ampak brez teh perspektiv morda res glede na njegovo redkobesednost ne bi dobili predstave. Tudi kot osebnosti. On je kot ja. Osebnosti. Brani to zapise kar dolg, zdaj gledam, kje bi začeli s tem.
Mogoče bi jaz vseeno prebrala malo še o tem vzdušju. No. Brane najprej opisuje, kako je pač prišel sploh do Nika Grafenauerja. K njemu ga je napotil Vid Snoj. Kot vemo, je bil Vidov oče Jože Snoj eden najbolj prepoznavnih novorevijašev. In Niko pa je želel z Branetom govoriti zaradi poezije, ki je bila Branetove, ki je bila objavljena v eni zadnjih številk takrat nove revije. No in potem Brane nadaljuje. Ti ploski faktografski stavki povejo bore malo. Resničnosti se komaj da dotaknejo. Marsikatera beseda v njih je zame pravzaprav nekakšna šifra. Tako denimo tudi najbolj banalna med njimi Medeks. V tistih letih se je tam zbiralo dinamično okrožje nove revije, formalni člani uredništva, uredniškega sveta in različno tesno povezani sopotniki in sopotnice. To dogajanje revije v odprtem prostoru, tako rekoč v pretoku resničnega življenja, za steklenimi stenami v središču mesta, kamor je mimoidoče najrazličnejših generacij, poklicov, nazorov, privabil mamljivi trenutek in so potem stoje pri mizah razpravljali v nedogled, pozabljajoč na urnike in ustaljeni red vsakdanjega življenja. To je bilo nekaj brez primere v mojem dotedanjem, pa tudi poznejšem življenju. Težko verjamem, da obstaja kaj od daleč podobnega v sodobnem slovenskem prostoru in ne zgolj zaradi tega, ker so v gostem cigaretnem dimu med tistimi mizami, na katerih sta kraljevala pivo in viski, stale tudi politično pomembne osebnosti in vodilni umetniki, ampak predvsem zaradi tega, ker je bil pretok mnenj v največkrat na ključnih omizjih v resnici povsem prost. Šank demokracija bi najbrž prezirljivo pihnili sodobni politični, akademski ali umetniški filistri. Ne, ni bila šank demokracija, kajti v tej neposredni, sproščeni dialektiki je ohranjal svojo težo argument, pa ne sofistično sprevrženi ali na položajsko avtoriteto uprt argument moči. Pa tudi ne strokovni argument, v katerem je izžeta vsa življenjska resničnost in ki s svojim komičnim racionalizmom spreminja svet v Eliotovsko pusto deželo. Govorilo se je včasih bolj, včasih manj poglobljeno, a vselej odprto in vselej v resničnih vprašanjih in vselej vsaj v neki meri tehtno. Ne vem, kako je to mogoče, a bilo je. To je bila recimo tako živa, spontana, neposredna kultura tistega časa. Pa tako naprej. Kakorkoli, tistega, kar mi predstavlja Medeks, ni več in dvomim, da je to sploh mogoče pričarati z besedami. A kaj lahko storim? Seveda je druženje v tej točilnici predstavljala le majhen, najbolj površen del vsega živahnega novorevijaškega dogajanja, v središču katerega je bil Niko Grafenauer. In to dogajanje se je skozi leta nedvomno napajalo iz njegove neverjetne energije. Fizične, nedvomno. Se je bil tako intenziven način življenja izjemno naporen, a še bolj eksistencialne. On sam bi verjetno to imenoval eksistencialni erotizem. Danes to najbrž večini sploh nič več ne pomeni in zveni čisto nerazumljivo. Kdor pa je izkusil tisto dogajanje, ve, o čem pišem. Ve, da ne gre samo za fizis in še manj za besede. In ve, kako težko je to s besedami oživiti. Še dvoje je, kar je za hermeneutiko zgornjega banalnega zaznamka na vse pomembno. Nova revija je bila izredno močan katalizator procesov, ki so privedli k nastanku samostojne slovenske države. Stvar je sicer kompleksna in zgodovina v njej zagotovo še ni rekla zadnje besede, vendar je v glavnih potezah nesporna. To je bil čas začetka, seveda ne uničevalnega začetka iz nič, kot je značilen za prejšnjo državo, temveč prav nasprotno. Čas odprtja oči za zgodovino, čas dejavne sprostitve energij in slovesa od ideološko nadzorovane, torej prividne svobode in različnosti. No, zdaj pa mogoče samo še besedo dve o tem, ker je res dolg zapis, kako je Niko Grafenauer deloval kot urednik. Zelo samovoljno bi jaz rekla, zelo samozavestno, argumentirano, ponosno, glasno. Um,
Včasih brez interneta in mobilnega telefona, v komunikacijski puščavi tako rekoč, ki si jo danes le težko živo obnovimo v spominu, so bili ljudje znani na drugačen način, pa tudi iz drugačnih vzrokov kot danes. Dobrih in slabih, se razume. Niko je sodil med pristne legende. Njegova poezija, prevodi in svojska ostrina v analiziranju temeljev pesništva so ga v mojih očeh postavljali v najožje območje najrelevantnejšega v slovenski poeziji. Ob tem pa sem vedel in pozneje izkušal, da je svojim miselnim in življenjskim slogom formalni ali neformalni krog nove revije pritegnil najmarkantnejše umetnike tedanjega časa. Daneta Zajca, Janeza Bernika, Lojzeta Lebiča, Rudija Šeliga, Draga Jančarja. Ti so svojo po večini modernistično umetnost utemeljevali v eksistencialni izkušnji, ki jim je pomenila pot do resničnosti izven šablon sociološkega obzorja, prav tisto, v kateri tudi sam vidim edino smiselno pot umetnosti, takrat in danes. A veste kaj, tega je toliko velik, ne? Zdaj jaz... Lahko pa opisno poveva. Ja, lahko poveva, da je Niko v bistvu povsem samovoljno posegal v besedila, jih korigiral, spreminjal, ampak da so nekako vsi ljudje to dopuščali in sprejeli, ker je dejansko imel tak posluh za, za besedila. On pač, kot sem rekla, ima to odprtost za besedila, ne dvomno imel in ima izjemno kilometrino, kar se prebranega tiče, ampak tudi izjemen posluh za jezik. In velik posluh ima tudi za kulturo. Všeč mi je ta njegov pogled, kako on vidi kulturo. Mislim, da sploh v današnjih časih, ko se kulturo morda nekoliko postavlja na drugi tir, mislim, da je prav, da mogoče tudi to tukaj le javno povzameva, kako Niko Grafenauer, veliki Niko Grafenauer vidi kulturo. Ja, kot sem rekla, ne, on se pravi, da je za nje kultura nekako... On se ima za kritičnega intelektualca, vsekakor mora biti kultura zanj že od samih začetkov se, kot pravi, mora biti očiščena vseh ideoloških primesij. Ne? Poezija sama znotraj kulture ima zanj posebno mesto, je pač bitnega pomena. Sam se sicer označuje za gnostičnega intelektualca, bogoiskatelja tudi, ampak gotovo je po svoji naravnanosti blizu eksistencializmu, tudi to sam večkrat poudari, ampak kot rečeno, on za kulturo je zastavil pač sleherni svoj dih že od samih začetkov, že od ukinitve perspektiv dalje. Že pri 9 letih je, koliko sem zasledila, napisal prvo pesem. Ja. Tina, tudi vi ste pesnica, mi bo grede čestitam za letošnjo Veronikino nagrado. Hvala. Kako vam je Niko Grafenauer kot pesnici v teh 2 letih, ko ste praktično, lahko rečeva, živeli z njim, preučevali njegovo življenje, njegovo delo, zlezel pod kožo? Aha. Ja, Grafenauer, Niko pač je meni zlezel pod kožo kot pesnik že... Verjetno kar nekaj desetletij nazaj, že s svojim pedem, poznaje sem ga tam med svojimi 20 in 30 intenzivno spremljala kot pesnika, potem sem se malo oddaljila od tega. Moram reči, da zdaj v času pisanja te knjige pa se me dotaknil bolj človeško kot ustvarjalec, kar ne nazadnje smo se... To je tudi namen te knjige. Tako, ne? Spuščali smo se v njegove osebne zgodbe, ne pa v poetiko in poezijo samo. Nastopa tudi njegova poezija v knjigi, ampak to je bolj posledica Nikove zaprtosti, nezgovornosti, tako da smo se odločili, da na določenih mestih bolje od njegovih besed danes pregovorijo njegove besede, ki jih je zapisal v določenih trenutkih. Niko je mogoče nekoliko manj širši javnosti poznan tudi po svojih epigramih
in morda ta pogovor zaključiva z enim izmed njih. Uh-huh. Ja, Niko zna res poanto strniti v nekaj duhovitih besed, tako da je predvsej teh epigramov, ki bi se jih dalo povedati tudi na bolj politične tone in bi se marsikdo ob njih zabaval. Jaz bi pa prebrala enega bolj osebnega in sicer namenjenega Milčku Komelju, ki je verjetno eden izmed njegovih najbližjih prijateljev, še živečih, ki je napisal tudi nekaj zelo zabavnih vrstic o njunem skupnem preživljanju časa, bom rekla. Niko pa mu je namenil med drugim tudi tale epigram. Najdražji moj Milček, odkar te poznam, si najbolj sam. In v tem tudi največji. Kako je to možno, da te jaz ne dam, pa se ti kljub temu vse posreči? Hvala lepa, draga Tina, za prelep pogovor. Mislim pa, da je ostalo še veliko nepovedanega, tako da knjiga je na voljo. Hvala tebi, Maruša. Ja, in priporočamo seveda knjigo, ki Nika približa tudi iz drugih strani, kot ga poznamo sicer. Beletrina, v živo.